Trditev, da ameriški Judi ne čutijo ljubezni do cionizma in se ne počutijo povezane z Izraelom, je popolnoma napačna. 7. oktobra se je to zgodilo. Preprosto sem imela občutek, da se je zgodila nacionalna tragedija. Kot da sem si rekla, moram narediti več. Moram biti v vojski. Včeraj sem prejela zasebno sporočilo od nekoga, ki je rekel, da sem anticionistka in da ne verjamem v državo Izrael. In da sem mislila, da je Izrael genocidna vojska, dokler nisem videla tvojih TikTokov. Živjo. Če se spomniš, je imel predsednik vlade Izraela na konferenci JNS pred nekaj tedni tole zapovedati. Obljubljam vam, da se bomo borili tudi proti antisemitizmu po vsem svetu. Borili se bomo tudi na 8. bojišču. To je boj proti naši delegitimizaciji. Boj proti obrekovanju, ki je usmerjeno proti judovskemu narodu. Vendar vas prosim, Judje Amerike in Judje diaspore, da naredite eno stvar. Vstanite, ne bojte se, ne klonite, vrnite udarec, kajti ljudje nas bodo spoštovali le, če bomo spoštovali sami sebe. In ko nas zasipajo z lažmi, jim vrnite resnico. Zavzemite se za resnico, zavzemite se za Izrael, zavzemite se za judovsko ljudstvo, zavzemite se za judovsko prihodnost. Ko sem slišal, kaj je imel zapovedati predsednik vlade, menim, da je pomembno opozoriti na to, da so nekateri, ki se borijo na tej 7. fronti, informacijski fronti, oziroma 8. fronti, informacijski fronti. Ta teden smo imeli v Izraelu še eno stvar, o kateri sem govoril v svojem zadnjem podcastu. In to je dejstvo, da je bil Rahm Emanuel tukaj in naj bi govoril v imenu ameriških Judov, za katere je dejal, da podpirajo Mamdanja bolj kot izraelskega predsednika vlade. Moj problem pri tem pa je bil preprosto v tem, da večina ameriških Judov ni takšnih kot Judje iz New Yorka. In celo Judje iz New Yorka sami po sebi niso zelo reprezentativni za to, kar čutijo Judje v Združenih državah. Ker tukaj v Izraelu vidimo veliko ameriških Judov, ki prihajajo sem, obiskujejo, pa tudi pošiljajo svoje otroke sem, da služijo v izraelskih obrambnih silah in se borijo v imenu Izraela. In to ni nekaj, kar bi jemali za samoumevno. In mislim, da to bolj kaže na to, kaj ameriški Judje v resnici čutijo do države Izrael. Zaradi obeh teh namenov sem mislil, da bi vam predstavil mlado žensko, ki jo morda že mnogi izmed vas spremljate, na katero sem naletel pred skoraj 3 leti, ko je izbruhnila vojna. S svojimi objavami tukaj v Izraelu na družbenih omrežjih o tem, kako je prišla v Izrael le teden dni pred vojno in kako se je počutila v IDF v teh nekaj letih. Tako je danes z mano Golda Dafna, ki je Izraelka, Američanka, ki se je preselila v Izrael. Kot sem rekel, teden dni pred vojno je živela v Jeruzalemu in vas prosim, da pridete in se nam pridružite. Tudi ne kot vojak IDF, ampak tudi kot vojak na informacijskem področju. Torej, Golda, hvala, da ste se nam danes pridružili. Hvala, da ste me povabili. Kaj vas je tisti dan pripeljalo v Izrael? Resnica je, da mislim, da je predstava, da ameriški Judi ne čutijo ljubezni do cionizma in se ne počutijo povezane z Izraelom, popolnoma napačna. Mislim, da sem celo svoje življenje čutila povezanost z Izraelom. In še več kot to, zdelo se mi je, da so ameriške judovske skupnosti skorajda zgrajene na živem pesku. Spomnim se, šla sem na verski študij v svojem letu premora. In mislim tudi, da ta statistika verjetno velja za Jude, ki niso povezani ali so v ortodoksnih skupnostih, kjer celoten okvir njihove identitete ni zgrajen na Izraelu. Ker ko si ortodoksni Jud, moliš 3-krat na dan. Vezahar zanenu bešuha Cion. Moliš, naj moje oči uzrejo Sion. Sion, zato si zaradi tega cionist. Kako lahko nekdo moli to 3-krat na dan in ne razmišlja o Sionu? Sion, Izrael. Vedno sem čutila povezanost z Izraelom in vedno sem čutila, da se moram vrniti v Izrael. To je bilo moje upanje in moj cilj. In potem, ko sem šla na posvetno fakulteto in ko sem po letu premora šla na Kolumbijo, sem dejansko napisala pesem. Prvi dan v Hilelu sem napisala pesem z naslovom Bršljanove trte me dušijo. O tem, kako me je bilo strah, da se ne bom vrnila v Izrael, da bi se zaljubila v iskanje akademske kariere in prestiža. In pozabila, da sem bila pravzaprav v jarkih živega peska. In mislim, da se to res zgodi mnogim ameriškim Judom. Mislim, da veliko ljudi postane očaranih nad razkošjem diaspore. In veš, da jim ni treba nositi uniforme in da imajo sušilni stroj v vsakem stanovanju in hiši. Ampak mislim, da tega ne počnejo, ne da bi vedeli, da bi se nekega dne radi vrnili v Izrael. Vedno rečejo, da bi v idealnem svetu V idealnem svetu. Mi smo v idealnem svetu.
Mislim, če bi imel vsako stanovanje sušilni stroj, ja, se strinjam. To je Izrael. Ja? In je v boljšem stanju, kot ko sem prišel sem pred 55 leti. In Izrael je bil slabši kot država tretjega sveta. In danes sem videl, kako je zrasel in postal to, kar je danes, ter kako privlači mlajše ameriške Jude in mlajše Jude po vsem svetu. Torej, bil si na univerzi. Ja. In kakšna je bila tvoja izkušnja tam, v Združenih državah, na Kolumbiji? Šla sem v Kolumbijo. Mislim, da si lahko vsi predstavljamo, kakšno je bilo. Veš, kar me res frustrira, ko ljudje zvejo, da sem študirala na Kolumbiji, vedno mi rečejo, da je dobro, da sem odšla. Ali pa, da je dobro, da sem zamudila ves antisemitizem. In jaz sem kot zamudila, kot ali ste spali zadnja 30 letja, ko je Ahmed Ahmadinejad govoril na Univerzi Kolumbija. Ste bili res nevedni glede, Edvarda Saida. In šla sem na Kolumbijo, ker je seveda eden največjih judovskih kampusov. In tudi zato, ker sem inženirka in verjamem v osnovni učni načrt na Kolumbiji. Verjamem, da bi morali vsi študirati humanistiko. In pri predmetu humanistike, ki sem ga morala obiskovati in se imenuje univerzitetno pisanje, sem se prvič srečala s pravim antisemitskim profesorjem. Imeli smo uro o pisanju mnenjskega članka. In pisala sem o tem, zakaj menim, da se Judje na sekularnih fakultetah pogosteje preselijo v Izrael kot Judje, ki obiskujejo univerzo Ješiva. Tako sem o tem že razmišljala, ker mi je dala nižjo oceno kot študentom bejzbola, ki so bili tam, Preseneča me, kako se stvari spreminjajo, ker sem hodil v šolo v New Yorku, ne na Kolumbijo, nisem imel denarja za Kolumbijo, ampak sem hodil na Hunter College in rečem, da je to zelo levo usmerjena šola, ampak to je bilo v 80-ih. In že takrat si lahko videl, da se je začelo. Ampak, ko sem pisal in obiskoval predmet o Bližnjem vzhodu, je bil profesor precej sovražno nastrojen, bi rekel. Ampak mu moram priznati, da je dovolil razpravo in debato, ter to nikoli ni vplivalo na mojo oceno. Ampak to je s časoma nekako izginilo. No, v mojem razredu smo brali esej Christine Sharp, kjer je primerjala holokaust s suženjstvom. In esej me je res razburil, ker najprej mislim, da ne bi smeli primerjati grozodejstev, Prav. ampak tudi zato, ker je rekla, da so imeli Judi kam iti. In tako je zadnji dan mojega tečaja pisanja na univerzi profesor vprašal, kaj bi radi spremenili pri tem predmetu. In dvignila sem roko in rekla, no, rekli ste, da so imeli Judi kam iti, ampak ne verjamete, da je tisti kraj legitimen. In rekla je, mislim, da si narobe razumela besedilo, Golda. In že takrat sem bila zelo glasna in dobila sem oceno B+ pri predmetu, kar me je res prizadelo, ker je moj komentar, ki sem ga napisala, kasneje postal številka 1. Postal je številka 1 v Times of Israel. Tako da sem si mislila, hej, očitno sem dobro pisala. Preprosto te sovražila. Ja, se smejeva temu, ampak je lahko zelo nadležno. Videti. Ocena B+ je bila takrat zelo demoralizirajoča. Ampak te ni ustavilo. Kaj te je na koncu pripeljalo v Izrael? Tako sem se po diplomi na Kolumbiji odločila, da resnično želim iti na medicinsko fakulteto. Zato sem opravila pripravljalni program po diplomi. Bila sem vpisana v pripravljalni program po diplomi na Kolumbiji. Imela sem 1 leto premora, kjer sem delala v Columbia Fertility. In med poletnim in jesenskim semestrom smo se z družino nameravali odpraviti na potovanje po Evropi. Vendar je imel nekdo zdravstvene težave. Tako je moja mama rekla, veš, res ne želim, da sama potuješ po Evropi. In obljubila sem ti, da bomo vsi skupaj šli na družinske počitnice. Kot, pojdimo raje v Izrael. In jaz sem bila kot, mami, bila sem že tolikokrat v Izraelu, zvenim kot razvajena smrklja. Bila sem kot, res mi je bilo všeč, ko sem šla sem v Izrael. In mislim, da mi je bilo v resnici strah iti v Izrael, ker se nekaj zgodi, ko greš v Izrael. Kot da se nekako spomniš svojih prioritet in kdo si. In bila sem na avtobusu iz Odeona, kjer živi moja teta, v Tel Aviv. Ne, ni bil avtobus, bila sem na vlaku. Pogledala sem skozi okno in videla hribe. In sem si mislila, kaj sem jaz? Kaj sem jaz? Kaj počnem v New Yorku? Kaj počnem v tem programu po diplomi? Tako sem bila na Freshman Beach. Izpisala sem se iz programa po diplomi na Kolumbiji in se odločila, da v enem mesecu spakiram celo svoje stanovanje v New Yorku in se preselim v Tel Aviv. Ja, neverjetno je, da si to pravkar povedala, ker me spominja na čas, ko sem bil mlad fant. Moji starši so se preselili sem, imel sem 10 let, torej sem bil fant. Ampak ta povezava z Izraelom, spomnim se, da sem čutil nekaj podobnega kot ti.
ko sem videl zidove starega mesta. In preprosto sem rekel, to je bilo kot otrok. Neverjetno je, da si naredil to povezavo tam, ker o tem nisem nikoli razmišljal, dokler nisi to omenil in sem se spomnil trenutka, ko sem se tukaj počutil povezanega. Bilo je leto ali dve, potem ko smo se že preselili sem, ampak to je bilo nenadoma, kot da je nekaj pomenilo zame. Neverjetno je, kako te lahko take majhne stvari vplivajo na te. Spomnim se, da sem se vrnila v svoj apartma. Takrat sem imela Airbnb v Tel Avivu. In spomnim se, da sem se vrnila in nisem mogla vstopiti v svoj Airbnb. Takrat sem bila na FaceTimeu s svojo najboljšo prijateljico. In bila sem tako, mislim, da se moram preseliti v Izrael. Tik preden, kot kaj sploh počnem. In držala sem škatlo grozdja, klicala sem lastnika Airbnb-a, ker me ni spustil noter, sedela sem na tleh in me je klical. Rekel je, to je zato, ker si pijana. In jaz sem mu rekla, nisem pijana, prisežem, da nisem ničesar pila. Bilo je tako in celo v tistem trenutku, ko so name kričali v polomljeni angleščini, nisem mogla vstopiti v svoj Airbnb. Pravkar sem kupila predrago grozdje v Ampomu, pa sem vseeno čutila, da je to moj dom. Nisem želela oditi. Tudi v najslabšem trenutku se tukaj v Izraelu počutiš bolje kot kjerkoli druge na svetu. Ja, tudi ko hodiš po ulicah Tel Aviva. Živela sem na Upper West Side v New Yorku, hodila sem na Columbijo in bilo je res nevarno. Naprimer, na Upper West Side je bilo v New Yorku veliko kriminala. Kot dekle ne moreš po noči sama hoditi po ulicah New Yorka, ampak v Tel Avivu se počutiš popolnoma varno. To je popolnoma drugačna resničnost. Ja. Torej, eno je priti sem in se preseliti v Izrael, narediti alijo. Nisi izbral najlažje poti. Odločil si se, da se pridružiš IDF in nisi bil star 18 let. Nisi bil 18. Ne, to je bilo res težko. To je bilo zelo, zelo, zelo zahtevno. Najprej se počutim zelo, zelo srečno zaradi svojih družbenih omrežij. Ker dekleta vsak dan pridejo do mene in rečejo, prijavila sem se zaradi tebe. Mislim, izstopila bom zaradi tebe. Res? Vsaj enkrat na teden. In moji zasebni sporočili so vedno polni vprašanj o vojski. In počutim se slabo, ampak nisem ravno trdoživa. Zato nisem ravno prava oseba, da bi odgovorila na vsa vprašanja. Ampak načrt je bil, da naredim svoj podiplomski študij na odprti univerzi. Pogovarjala sem se z ljudmi na univerzi Ben Gurion in sem vprašala, kako pridem na medicinsko fakulteto. To je bil še vedno moj načrt. In potem se je zgodil 7. oktober. In predavanja so bila odpovedana. In počutila sem se, kot da ne delam dovolj. Spomnim se, da sem bila na Eliezer Kaplan, nekje oktobra ali v začetku novembra, ko so bili protesti za izpustitev talcev in družine talcev še vedno na Eliezer Kaplan. In spraševala sem se, kako lahko pomagam, prosim. Bila sem v skupinskem klepetu za prostovoljce, kjer smo na primer nosili stole v klet v Mahsane. Bila sem kot, kako lahko pomagam. Nekdo je rekel, naj vzamem rumene trakove in jih pritrdim na avtomobile. In hodila sem po avtocesti v Tel Avivu in sem pritrdila trakove. In sem se spraševala, kako to sploh pomaga. Nekdo je rekel, ker bojo družine to videle in vedele, da niso same. In jaz preprosto sem čutila, kot da se je zgodila nacionalna tragedija. In kaj sem jaz počela? Mislila sem si, da moram narediti več. Moram biti v vojski. In tako sem začela vsak dan klicati svojega tova. Bila sem kot, moram biti v vojski, moram biti v vojski, moram biti v vojski. In našla sem enot, kjer sem biomedicinska inženirka, kjer sem lahko bila biomedicinska inženirka, kjer niso imeli tehničnega mesta, kar je položaj začastnika, na katerega bi morala iti, ker imam diplomo. Ampak vse se je res dobro izšlo, ker potem moja služba ni bila tako dolga, kot bi lahko bila. Kar je kot. To je, ljudje tega ne razumejo. To ni nenavadno, ampak je nenavadno, ko si mal starejši, ker gremo v vojsko, kot sem šel jaz pri 18 letih, in pridružil sem se padalcem. Veliko od tega pa je bilo pod vplivom Johnnyja Netanjahuja, zaradi katerega sem se odločil, da želim nekaj narediti za državo Izrael. Tam je bil neki Američan, ki je prišel. Mislim, da je bil takrat star 26 let skoraj. 10 let, 8 let starejši od nas ostalih. Mi smo bili otroci, on je bil bolj zrel. Imel je diplomo, imel je vse. Morda veste, kdo je to. Njegovo ime je dr. Michael Oren, nekdanji veleposlanik, nekdanji minister v izraelski vladi. Mike in jaz sva vojaška prijatelja pri padalcih. Ni tesnejše povezave. Ampak ko je prišel, sem se vedno spominjal, kako težko je bilo ne samo biti v popolnoma tuji državi, ampak tudi biti malo starejši. Torej si imel obe te stvari na svojih plečih v tistem trenutku. Bilo je to tako, da imam najboljšega poveljnika na svetu. Ampak ker je bil tudi priseljenec in je to res razumel. To je bil tudi zelo pretresljiv čas kot ženska, kot Ola, kot Judinja.
Spomnim se, da je bil najtežji čas osnovno usposabljanje. Nekako sem postala vodja med osnovnim usposabljanjem. Obkrožale so me 18 in 19-letna dekleta. In med osnovnim usposabljanjem na naši prvi straži je bilo tako težko. 2 uri prej so vstajale, da so si nanesle ličila. Pritoževale so se in jokale. Bilo je tako. Nikoli nisem razumela resničnostnih šovov. Da se smejem. Nikoli nisem razumela resničnostnih šovov in kako se ljudje obnašajo tako neumno ter upijajo vse okoli sebe, dokler nisem začela obnašati kot 18 ali 19-letno dekle. In sem si mislila, kaj se dogaja? Kaj se sploh dogaja? Ves čas sem jokala. Moja raven zrelosti se je močno zmanjšala. Ampak med našo prvo šmiro je bilo ravno takrat, ko so objavili videoposnetke deklet iz Nahal Oza, ki so jih ugrabili. In vse punce so to gledale in jih je sprožilo. Na koncu sem govorila s Samalom. Mislim, da je bilo to to. In na koncu sem rekla, da moraš jih nagovoriti. Moraš povedati tem puncam, da je to sprožilna vsebina, da lahko dobijo PTSP, če to gledajo. In zelo sem spremenila pogovor. In opazovala sem, kako sem nekako postala mentorica v pogovoru o ženskah vojakinjah in skrbi za njihovo duševno zdravje. Ker se spomnim v šmirah, kar je tako neumno, bila sem v Mahane Šmonim, ampak se spomnim, da smo bili na preži, ker smo ravno gledali te posnetke deklet, ki so jih ugrabili. Tako da sem ob vsakem zvoku poskočila, prav tako kot vsaka druga punca. Moja vojaška služba je bila zelo intenzivna, ker mislim, da smo bili kot narod v primežu ne posttravme, ampak sprotne travme. In moja zmogljivost, je bila precej nižja. In res se počutim srečno, da sem v svoji enoti v vojski imela poveljnika, ki je bil Oleg. Bil je starejši od mene in je bil zame kot starejši brat. In imela sem res srečo, da sem to imela. Ampak je bilo res težko, ker sem bila častnica. Tako da sem morala delati kot vorter pri Sarju, morala sem sedeti na polju 5 ur in varovati ultraortodoksne Jude, ko so protestirali. In bila sem tam z 18-letniki, ki so se samo pritoževali. In potem se začneš tudi sama pritoževati. In si misliš, sploh se nočem pritoževati. To so moje sanje. Poslušaj, ali se zaradi tega ne počutiš nič bolje? Imam hčerko, malo mlajšo od tebe. Postala je častnica. Ne postane nič boljše. Je pri meni policiji. In ni, Ja, ampak vedno so govorili, zakaj pa ti nisi častnica. In jaz, ne sprašujte me, to je občutljiva tema. Torej si bila tam, skoraj 2 leti. Ja, skoraj 2 leti. Ja. Opravil si celotno službo in začel objavljati približno takrat. Nisem te odkril jaz. Pojavil si se na mojem feedu. V vojski je bilo veliko pogovorov o mojih objavah. Ja. Bil sem presenečen nad tem, ker nisem vedel, da so to podelili in pravzaprav sem za svojo radijsko oddajo na Radiu Galilej želel govoriti s tabo o tem. In Galilej, enota tiskovnega predstavnika IDF, Dover Cal, mi ni dovolila, da bi te intervjuval. Zmagala sem na natečaju, da bi šla na specialno olimpijado v Parizu. Vse bi bilo financirano. Hoteli, vse. Dover Cal mi ni dovolil. Zakaj? Ideja tiskovnega predstavnika. Ker bi bile intervjuji in so rekli, da jih ne morejo vnaprej odobriti. Prav. In vsi moji TikToki, imela sem svoje dvome. Punca, obožujem jo. Ampak vsakič, ko sem dobila obvestilo na TikToku, da je označila moj video kot priljubljenega, mi je srce padlo v pete. Sem si mislila, kaj sem zdaj naredila? Ampak bila sem, ja. Oni so bili. Opazovali so me, mislim, da tudi niso razumeli, da je bilo veliko ljudi, ki so me gledali starih 18 ali 19 let. In mislim, da niso razumeli, da sem stara 24 let, ne 20. Takrat sem bila stara 24 ali 25, 26 let. Tako so mi govorili o Hezbolahu, ampak sem v svetu zagovorništva že od 16. leta. Začela sem bila sem v svoji prvi, torej si to počela že prej. To se je imenovalo Write-On. Šlo je za to, kako pisati mnenjske članke, ko greš na sekularno fakulteto. Potem sem delala Hasbaro. In odraščala sem v zelo cionistični družini, kjer je mojega pradedka povabil Herzl, da se naseli v deželi Izrael. Torej je izraelsko-palestinski konflikt nekaj, kar mi je v krvi. Bila sem zelo izobražena. Šla sem na Rawabi. Poznam območja A, B in C. Torej je Dover Cal bil kot večina. Izraelci ne vedo. Ja, označevali so me. In jaz sem bila kot izobražena sem na Kolumbiji. In mislim, da Hasbara ni o tem, kot da je tunel 4 metre krat 6 metrov. Hasbara je kot, včeraj sem prejela zasebno sporočilo od nekoga, ki je rekel, da je antisionist in da ne verjame v državo Izrael. In mislila sem, da je Izrael genocidna vojska, dokler nisem videla tvojih TikTokov. Res? In ni mi bilo jasno, ker si govorila, da si bila v sanitetnem korpusu in da si reševala življenja. In sem bila kot, ampak ona ne ubija otrok.
Tako da Hasbara niso, veš, te infografike ali pa držanje mikrofona in sovražim besedo Hasbara. Mi smo edini, ki čutimo potrebo, prevod te besede v angleščino je, pojasniti. Pojasniti samega sebe. Mi smo edini, ki menimo, da se moramo pojasnjevati, namesto da bi podajali informacije in se borili na tem področju. Ali pa niti ne podajamo informacij. Morda gre samo za to, da damo prostor glasovom, ki so že v Izraelu in pokažemo njihove izkušnje. To pojasnilo. Mislim, da je najboljša Hasbara, veste, včasih so ljudje razdraženi, pravijo, zakaj spet govori o svojem bivšem fantu. Ampak iskreno, najboljša Hasbara je Hasbara, ki sploh ne poskuša biti Hasbara. Gre preprosto za punco. Na koncu mi je neka Iranka rekla, veš, res sem prizadeta. Poslala mi je zasebno sporočilo na TikToku, komentirala moj TikTok, mi pisala na Instagramu. Rekla je, veš kaj, ne verjamem ti. Res sem prizadeta, da si drzneš govoriti o Iranu. In vem, da si bila v IDF in da vi ne marate Palestincev. In jaz sem bila tako, in ona je rekla, da je preživela DD. Rekla je, veš, začela je deliti te intimne podrobnosti, s katerimi se je povezala z mojo zgodbo. In jaz sem bila tako, veš kaj, deva se pogovoriti po telefonu. In res, pogovarjala sem se z njo po telefonu ure in ure. In razložila sem mi kot Izraelka, kot Judinja, kako se povezujem z družbo. Kjer je prisilna islamizacija njihove islamska osvojitev njihove družbe, želja po spremembi njihovega jezika, njihove kulture. Veš, to je zelo podobno temu, kot da bi na vrh našega templja postavili Al-Akso. In popoln primer. In kako zatiranje in podrejanje žensk sploh ni judovska vrednota. In obljubili smo ljudem v Iranu, da jih bomo osvobodili. In govorila sem z njo o tem in sem ji spremenila mnenje. In ker je poznala mojo zgodbo, je vedela, zakaj se zavzemam. Torej, na koncu dneva ne gre za te propagandne videoposnetke. Ne gre za to, da ljudi pelješ v centre za pakiranje pomoči. Ne gre za to, da ljudi pelješ na mejo. Nihče ne skrbi za to. Ljudje želijo vedeti, kdo je Golda, kakšna je, kdo je izraelski vojak. Zato ustvarite to povezavo, to osebno povezavo. In to sem počel, ko sem delal za vlado pri javni diplomaciji, kot smo temu rekli. Takrat sem rekel, da se mora vlada umakniti in prepustiti javnosti. In zdaj imate možnosti, da to storite, ki jih dolga leta niste imeli. Zdaj lahko vsak pove svojo osebno zgodbo. To vse skupaj naredi bolj osebno, postane bolj človeška in bolj razumljiva. In ko to vidijo, ker poskuša protiizraelska propaganda ustvariti sliko, to splošno sliko, da smo vsi isti cionistični morilci in da nas vse mečajo v isti koš, in ko to razčleniš na preprosto stvar, ne pravim, da poskušam prepričati nekoga, ki je zagrizan antisemit ali sovražnik Judov. Govorim o ljudeh, ki res želijo vedeti, kot tista Iranka, če imajo čas, jih boš dosegal z osebno zgodbo in ne s kakšnim propagandnim besedilom. Tako to dokažeš s tem, da narediš to preprosto stvar. In želim si, da bi lahko naredila več, kot sem ti povedala v tem podcastu, ker sem želela povedati, da je moja enota naredila toliko neverjetnih stvari v tej vojni. In res sem si želela to deliti, ampak nisem mogla, ker nisem mogla biti predstavnica svoje enote. Ampak rešile smo približno 400 vojakov v vojni železnih mečev. Saj smo, veš, prenašale enote polne krvi. In jaz in moja enota je bila, kot da osebno sem bila odgovorna za poskuse povezane s težavami v dobavni verigi pri transportu teh enot krvi na bojišča. In to vključuje, veš, medicinsko opremo za prebivalce Gaze. In to sem si tako zelo želela povedati, ampak kot da so mi bile roke zvezane. Torej, kot praviš. Zdaj, ampak poleg tega, tiste točke, ki si jo omenil, ko si rekel, da si to dal prebivalcem Gaze, ena od stvari, ki jih trenutno počne izraelska medicinska enota, ki je šla v Venezuelo, je, da uporablja iste stvari, ki smo se jih naučili, ne samo pri nesrečah, ki so se zgodile tukaj, ampak tudi na bojišču. Uporabljajo jih za civilne potrebe, pomagajo in rešujejo življenja Venezuelcev. In to je zame res super, ker si včasih kot zobnik v stroju in res ne vidiš posledic. To je res super, da sem bila del enote, ki je bila zobnik v stroju reševanja življenj. In postajam čustvena. Res je super, da so poskusi, ki sem jih izvedla, izboljšali postopek, zaradi katerega je hemoragični šok manjši dejavnik pri bolnišnični oskrbi. In mislim, da je to neverjetno. Te stvari se uporabljajo v bolnišnicah po vsem svetu. Izraelci so usposobili ljudi, delijo te informacije, ne zadržujemo jih zase. Veliko ljudi tega ne ve, ali pa rečejo, kaj imajo od Izraela. Nažalost smo tukaj v zelo težkem položaju.
ampak to sprejmemo. In kot vse v življenju in v naši zgodovini, to spremenimo v nekaj produktivnega in nekaj, kar ne ukrepi samo nas, ampak človeštvo po vsem svetu. In to je bistvo, zakaj mislim, da ameriški Judi nimajo takšnih občutkov do Izraela. Mislim, da ameriški Judi vedo, da je Izrael orla gojim, da smo luč narodom. In mislim, da kdorkoli misli drugače, preprosto ni seznanjen z resničnim stanjem in s tem, kako se Judje v resnici počutijo. O tem bi lahko govorila ure in ure, ampak mislim, da sva se dotaknila veliko pomembnih vprašanj. Kakšna je tvoja zadnja misel? Mislim, da sem imela res srečo. Ko sem bila v vojski, mi je enota TikTok ponudila, da se jim pridružim. In spomnim se osebe, s katero sem bila takrat v zvezi, ker je bil zelo elitni vojak. Bil je v zelo elitni bojni enoti. On je dejansko naredil neverjetne stvari, želim mu vse najboljše, ampak mi je rekel, da ne bi smela biti v enoti TikTok. Morala bi uporabiti svojo izobrazbo, tako boš rešila več življenj. In bila sem resnično razdražena, ker ni bilo vedno tako zabavno. Enota TikTok je bila bolj zabavna, bodimo iskreni. Imeli smo se lepo. Kaj pa se počne z TikTokom? Jaz se nisem imela lepo. Pisala sem poročila, ostajala pozno. S svojim poveljnikom sva šla na sever. Bilo je vroče v oklepnih transporterjih. Res ni bilo zabavno. Ampak res sem zadovoljna z vplivom, ki sem ga lahko dosegla s svojimi družbenimi omrežji, ker sem bila v tej enoti, saj nisem bila uradna predstavnica IDF in ker nisem bila v propagandnem oddelku vojske. Moja zgodba je imela večji vpliv, ker ni bila nič drugega kot izključno motivirana z namenom reševanja drugih življenj. In ljudje ne vedo, da je to pravzaprav prisega, ki jo damo v sanitetnem korpusu, da bomo reševali vse, tudi sovražne borce. In to je prisega in načelo, po katerem živim svoje življenje. Verjamem, da je ta država zgrajena na integriteti, na tem, da smo orla gojim, luč narodom, in na ustvarjanju sistemov, s katerimi lahko pomagamo izboljšati in rešiti čim več ljudi. To vem iz lastnih izkušenj na bojišču. In moj sin je prav tako padalec in je bolničar pri padalcih. In vem, da je on, ko je nudil pomoč, ni zdravil le svojih tovarišev in bratov po orožju, ampak tudi ljudi z nasprotne strani, sovražnika. Na to so dolžni in ljudje teh stvari ne vejo. Zmišljajo si vse mogoče, a oba to veva iz osebnega življenja in iz lastnih izkušenj. In zato je tako pomembno, da se te stvari delijo. Golda, kar je tudi pomembno, zanimivo, da si ti, ampak to je cela zgodba. Ne morem verjeti, da o tem nisva govorili. Golda Dafna, nisva govorili o tem. Moj priimek je Dafna. Ja. Ampak ljudje mislijo, da je to moje srednje ime. To je moj priimek. To je moje uradno ime po zakonu. Tvoje uradno ime po zakonu. Ampak Gold je zelo pomembno ime, pomeni zlato. Hvala, da ste tukaj in da z nami delite svoje izkušnje ter še na mnoga leta čudovitih doživetij v Izraelu. Hvala. In hvala vsem vam, da ste se nam pridružili tukaj. Upam, da je to povečalo vaše razumevanje in znanje o tem, kaj se dogaja. In vidite, predsednik vlade je bil zelo natančen, ko je rekel, da lahko na tem bojišču vsak od nas sodeluje in seznani ljudi s tem, kaj se dejansko dogaja tukaj v Izraelu. Sem Daniel Simon. Hvala, ker ste se mi pridružili. Znova bom z vami prihodnji teden.